Hej vsi, Zala tukaj. Danes je tak malo turoben dan, se mi zdi, zato sem si oblekla svoj najbolj vesel pulover. Juhu. In se odločila, da vam povem o svojih najljubših knjigah, ker če me kaj razveseli, so to moje najljubše knjige. Pa še razmišljala sem, da nisem zares objavila nobenega takega spoznavnega videa, kjer bi vam sploh povedala, kaj mi je všeč. Do zdaj se mi zdi, da sem objavljala samo te mesečne wrap-upe, kjer komentiram knjige, ki jih berem in dajem knjigam 3 zvezdice pa 2 zvezdici. Ampak prisežem, da obstajajo knjige, ki sem jim jaz tudi dala 5 zvezdic. Sicer si jih težko zaslužijo. So govorice, da je Zalinih 5 zvezdic teže dobiti kot Michelinove zvezdice, ampak nekaj izjemnih knjig si je to zaslužilo in danes vam bom povedala o njih. Začela bom svojo najljubšo avtorico z ljubeznijo svojega življenja, ki je tukaj za mano in mislim, ni dobesedno ona za mano, ampak njene knjige. In se mečejo z mojim puloverjem skoraj da. Ni to cool. Elena Ferrante je izjemna. Ali so izjemni, ker se ne ve, kdo je Elena Ferrante. Elena Ferrante je izmišljena. Ni res. Ni izmišljena, samo njeno ime je psevdonim, tako da. Skratka, Neapeljski cikel so najboljše knjige na svetu, meni osebno. Ne predstavljam si, da bi kdorkoli napisal boljše knjige, ne predstavljam si, da bi se bolj zaljubila in sovražila karakterje naenkrat, ne predstavljam si, da bi bila fikcija bolj resnična, kot je ta. Pa še v Italiji se dogaja. Skratka, Neapeljski cikel, Elena Ferrante. So sicer tudi njene knjige, ki mi niso bile tako všeč, naprimer Dnevi završenosti, se strinjam, lahko bi jih zavrgli. Hecam se, še vedno sem jim dala 4 zvezdice, tako da ni tako slabo. Ampak, naprimer, tudi Zlagano življenje odraslih je izjemna knjiga. Se mi zdi, da če se komu ne da spustiti v cel cikel o Eleni in Lili, je mogoče Zlagano življenje odraslih dober ekvivalent temu, kar ti da Neapeljski cikel pri branju. Trenutno te knjige tudi obravnavamo na mojem book clubu. O prvih 2 delih smo se že pogovarjali, o 3. pa 4. pa se bomo 30. septembra in mislim, da je mogoče še kako mesto prosto. Bom dala link v opis tega videa, če se hoče kdo prijaviti. Ampak ako ljudje vprašajo, katero knjigo bi, če bi morala brati samo eno knjigo znova in znova, kera bi bila pač za Neapeljski cikel, me ne rabiš siliti, jaz ga bom brala znova in znova, ker so izjemne knjige, ker vsakeč, ko znova prebereš te knjige, najdeš nekaj novega. Obožujem, popolno. Ok, še ena avtorica, ki mi je res pri srcu in se mi zdi, da mogoče razmišlja na podoben način kot jaz, ali pa da v knjigah poudarja neke stvari, ki se tudi meni zdijo pomembne v odnosih, ali pa da se razmišljam o njih, je Sally Rooney. A ja, mimogrede, lahko bi dajala knjige s polic, ampak se mi ne da. Plus, mislim, da lepo izgledajo na policah in se mi zdi malo nesmiselno, da bi kvarila to podobo. Sally Rooney, ja. Ok, normalni ljudje, itak popolno. Tudi serija je popolna, za vse, ki najradi berete. Se mi zdi, da je to mogoče ena od knjig oziroma ena od serij, ko ti ni zares treba prebrati knjige, pa boš dobil iz serije isto kot iz knjig, skoraj da. Conversations with Friends oziroma Pogovori s prijatelji je v meni tudi zelo pri srcu. Serija mi je bila obupna, knjiga pa mi je krasna, oziroma Sally Rooney bo vedno pisala o groznih ljudeh. Nikoli ne bo pričarala karakterjev, s katerimi bi se totalno strinjala, ali pa bi hotela biti oni, ali pa bi želela biti z njimi, ampak se mi zdi, da Sally Rooney ustvari neke situacije, ustvari neko vzdušje, ki je meni genialno, o katerem rada berem, vedno se povežem s karakterji. Je res, da njena 3. knjiga, ki je tukaj, mi ni bila tako všeč, ampak mislim, da je to zato, ker sem jo tako pričakovala. Imela sem jo prednaročeno že pol leta vnaprej in sem samo komaj čakala, da jo dobim po pošti in jo preberem. In se mi zdi, da je mogoče ne fair, kakšna pričakovanja sem imela do te knjige in bi jo z veseljem še enkrat zdaj kmalu znova prebrala, ker mislim, da mi bi bila drugič zelo všeč. Še ena stvar o meni, ki jo na tem kanalu nisem povedala, se mi zdi, ker pomemben del mojega branja je to, da imam res rada grško mitologijo. Že od malega ful rada berem grške pripovedke, grške mite. Vse mi je ful fascinantno, čeprav Zeus je obupen in še marsikdo je obupen, ampak ok. In zato imam tudi ful rada na novo povedane zgodbe iz grške mitologije. In seveda ena klasika, ki tako lepo gleda tu zgoraj, Ahilova pesem.
To je tako lepa knjiga. Jaz sem se fuljokala pri tej knjigi, čeprav sem vedela, kaj se zgodi, ker je pač zelo znan mit, ampak se mi zdi, da tudi če veš, kaj se zgodi na koncu, te tisto ubije. Ampak je ful dobro napisana. Jaz sem jo sicer, iskreno, jaz sem jo do zdaj samo v angleščini brala. Slovenske verzije še nisem, ker tudi planiram en video, ker bi svoje najljubše knjige prebrala v slovenščini in malo ocenjevala prevode, čeprav nimam pojma o tem, ampak kdo najraje ocenjuje, če ne ljudje, ki nimajo pojma o tisti stvari. Ahilova pesem in Kirka. Rekla bi, da sta čist različni knjigi. Fani Ahilove pesmi po mojem ne bodo navdušeni nad Kirko in obratno. Rekla bi, da pri Kirki res malo gre bolj za to neko samotno življenje izobčene ženske, ki se je zgodilo marsikaj hudega in pač gre skozi to, si ustvari neko svoje okolje, neko svoje življenje ločeno od tega, kar je poznala v otroštvu, medtem ko Ahilova pesem je zelo jasna, romanca, ljubezenska knjiga. Ena najlepše napisanih knjig sploh. Z Ahilove pesmi bom zavila na videz čist drugo smer, ampak tisti, ki ste prebrali obe knjigi, boste mogoče razumeli, zakaj me Ahilova pesem vseeno lahko popelje do knjige A Little Life, ki je tam zgoraj. A Little Life je... A Little Life je najbolj žalostna knjiga, ki sem jo prebrala. A Little Life je taka knjiga, da sem si jo skupila še audio knjigo. Nam je prijazen gospod bral zraven, medtem ko sem jaz brala besede, ker se mi je zdelo, da sicer ne bom prišla skozi njo. A Little Life je knjiga, zaradi katere sem jokala na klopci v javnosti. In je krasna knjiga in je grozna knjiga in itak, da jo priporočam, ampak jo priporočam samo pod pogojem, da si vnaprej preberete, kaj vse vsebuje, ker je vse triggerje in travme in bolečino vsebuje, zaradi tega, ker če si pri kateri knjigi moraš pogledati, o čem boš bral, je to ta knjiga. Vse, kar si lahko predstavljate, je v tej knjigi in vse je zelo intenzivno, ampak je krasna. In tako sem rekla v prejšnjem videu, mislim, da bi jo rada to leto spet prebrala, ker me že dolgo nobena knjiga ni spravila v jok. Ja, še 100-krat poudarjam, tako vsi ljudje na internetu, preberite si trigger warninge, ker vse, kar si lahko predstavljate, je v tej knjigi. In dalje, še ena knjiga, pri kateri sem jokala, Call Me By Your Name, pokliči me po svojem imenu. Ja, kontroverzna je, ja, vsekakor ima svoje probleme. Razumem, zakaj se ljudem ne zdi okej, ampak jaz se iskreno ne delim mnenja, ker se mi zdi, da stvari, ki jih ljudje izpostavljajo v tej knjigi, niso v tem primeru pomembne za zgodbo. Zelo se mi zdi pomembno, da se pogovarjamo o starostni razliki v razmerih, zelo se mi zdi pomembno, da govorimo o dinamiki moči v razmerih glede na starostno razliko. Ampak pri tej knjigi se mi to ne zdi zares pomembno, ker meni se zdi, da bi se lahko ista romanca odvila, če bi bil Oliver star isto kot Elio. Razumem, da se ne strinjajo vsi, totalno spoštujem vaše mnenje. Meni se v tem konkretnem primeru pač to ne zdi pomembno. In zato, oziroma kljub temu, kakorkoli, mi je to ena najlepših knjig. Spet, pri tej knjigi sem se tako jokala, da me je glava bolela še cel naslednji dan. Pač jaz sem imela izbuljene oči, jaz sem bila cela rdeča v glavo. In če kdo rabi to v tem trenutku, zelo, zelo priporočam to knjigo. Pa spet, film je krasen in ja, malo problematični določeni igralci, ampak film je krasen. Pa če se spet vrnemo v Genialni prijateljici, tudi serija Genialna prijateljica je genialna, krasna je, najboljša serija. Jaz si ne predstavljam, da bi serija bolj sledila knjigi ali pa da bi boljše povzela vzdušje. Torej, Genialna prijateljica pa normalni ljudje so na nekem nivoju, ki jih druge serije ali pa adaptacije filmske kakršnekoli ne dosegajo. Poglejte serijo. Za svoj book club sem do zdaj večinoma izbrala knjige, ki so mi bile zelo všeč, ki so mi bile že pred book clubom zelo všeč. Z izjemo Norveškega gozda. Norveškega gozda res ne maram, ampak vse ostale so mi ful fajn. Piranezi je ena izmed teh. To je tak posebna knjiga, mislim, da sem že govorila o njej. Ja, sem. Slovenska naslovnica je ful lepa. In jo zelo, zelo, zelo priporočam. Še ena knjiga, ki sem jo imela na book clubu in jo priporočam, je Vseh 7 mož, Evelyn Hugo. Naslovnica je obupna.
Res je. In zgleda kot najlažja poletna romanca knjiga, ki si jo sploh ne zapomniš potem, ko jo prebereš. Ampak ta naslovnica res zavaja in ta knjiga je zelo globoka oziroma, to je relativno. Ampak vsebuje ful globoke teme, ali pa vsaj ful globje od tega, kar vidiš na platnici. Še ena zbirka je, ki bi jo rada omenila v tem kontekstu, ker se mi zdi, da mi je odprla čisto nov pogled na literaturo, ali pa kaj ti lahko knjige dajo. In to je Heartstopper. Mislim, da se težko iz lahkih, prijetnih knjig toliko naučiš, kot se lahko iz Heartstopperja. Prvič so risoromani, tako da jih res hitro prebereš. Drugič, najbolj sprejemajoče knjige z najbolj različnimi karakterji in ful težka tema je opisana na ful dostopen način. Pa še ena knjiga, ki je mogoče marsikdo ne bi pričakoval. Ampak, kot že vsi vemo na tem kanalu, je meni kar pri srcu Adam Driver. In imam srečo, da se je nekdo odločil napisati knjigo, ki je inspirirana po tem istem Adamu Driverju. In to je The Love Hypothesis, ki je romanca in glavni karakter je Adam. In seveda sodi na seznam mojih najljubših knjig. Je kvalitetna? Verjetno ne. Je posebej dobra romanca? Verjetno ne. Vam bo posebej všeč, če vam ni posebej všeč Adam Driver? Ne bi rekla. Ampak meni je izjemna. Zdaj pa sem na hitro še omenila knjige, ki so mi zelo pri srcu, ampak mogoče niso tistih top 10. Ne vem, koliko sem jih zdaj naštela, tako da bo ful smešno, če jih je ful manj ali pa ful več od 10. Ampak te knjige, ki sem jih zdaj na dolgo opisovala, so mi res blizu, res jih imam rada. Zdi se mi, da bojo vedno del mene. Zdaj pa knjige, ki so mi bile tudi ful všeč in jih bom razvrstila v take kategorije, namesto da bi jih na dolgo opisovala. Najprej se lotimo kategorije kaj se dogaja, ne razumem ničesar. Earthlings, Sayaka Murata. Spet, poglejte si, o čem se gre. Ni knjiga za vsakega, ampak je res cool. Bunny Mono Awad. Še ena zbirka, ki bo očitno v tej sekciji imela svojo kategorijo in to je A Good Girl's Guide in ne bom več nič rekla o njej, dovolj sem povedala. Kategorija memoiri oziroma spomini. Chanel Miller, Know My Name, tu zadaj je. Grozna tema, njena izkušnja s posilstvom, ampak najbolj berljivo, najlepše napisana knjiga sploh. Mislim, to sem verjetno rekla zdaj za ful knjig, ampak res na nor način piše o tej stvari. Divja Cheryl Strait govori o njeni hoji po pacifiški gorski pešpoti. Te 3 besede so najtežje besede na svetu. In zdaj še par naslovov, ki jih bom res sam naštela brez nekega posebnega smisla. Girl, Woman, Other. My Dark Vanessa, 1000 veličastnih sonc, mož z imenom Ove, Prikriti plameni, Where the Crawdads Sing. To knjigo bi mogoče lahko celo umestila na tisti seznam knjig, ki sem jih podrobno opisovala. Zelo mi je pri srcu. Ampak naj bo kar lepo tukaj in lahko z njo zaključimo ta video. Pa naj še to dodam. Dost knjig je, dost zbirk knjig, ki so mi res pri srcu že od otroštva. Naprimer Vsi mumini, Vse Marinke. Neke knjige, ki bodo isto vedno ostale del mene in jih bom vedno oboževala. Ampak se mi zdi, da mogoče ne sodijo nujno v ta video. Lahko pa enkrat naredim video o tem, kaj sem brala kot mali otrok, ki je bral na morju. Kakorkoli, zdaj pa mi prosim, v komentarje napišite knjige, ki bi jih vi dali v tak video, če bi ga snemali. Lahko je 1, lahko so 3, lahko jih je 500 000. Vse bom pregledala in mogoče enkrat tudi vse prebrala. In hvala še enkrat, da ste gledali ta video. Čau! Govori o njeni hoji po Govori o njeni hoji po pacifiški Govori o njeni hoji o pacifiški gorski pešpoti. Govori o njeni hoji po pacifiški... Oh moj bog.